Ja, jaz moram reči, da že to se spomnim, sem na koncu korenine so mi iz kmetije in tudi se spomnim, kako so takrat še z lojtratnimi vozi vozili slamo in doma potem latli scepce in tak naprej in tak da. In pa še na koncu vsega, kot folkloriste pa včasih to obujamo tudi skozi plese, skozi prikaz ljudskih običajev. In se nekako obdrži to med nami. Ne. Ampak v sami mladosti sem bil deležen tega, če druga ne, sem moral na njivi stati zraven, pa preganjati komarje ali kaj drugega, da je delo lahko teklo.